da bo letos spust nekoliko prej in da že hitim s tutoriali za ta dan, ali pa preden pomislite, da sem se pridružila kakšni punk god skupnosti, naj povem, da sem danes ta videz ustvarila s prav posebnim razlogom. Sicer sem na svojem blogu že večkrat povedala, da sama imam točno določen postopek odstranjevanja make-upa, kar se mi zdi tako pomemben, kakor samo nanašanje in kakor sama nega. Sama čiščenje kože dojemam tudi kakor nekakšno nego, ker lahko tiš nekako drage knemice in nekaj vse daješ gor na kožo, nekakšne tretmaje. Če koža ni v redu ščiščena, gre ves ta trud v nič, ne? Sem pa tudi na blogu že nemalokrat omenila, da sama nisem pristašica micelarnih tekočin. To res je ena stvar, ker me je odbijala, ker sem na koži vedno občutila, kakor da pusti nek film gor, ali kakor bi temu rekla, in da koža kljub temu, da uporabim izdelek za čiščenje, nikoli ni dejansko očiščena. Sem pa nekaj dni nazaj dobila domov v test novo micelarno vodico La Roche-Posaisa linije Ultra. La Roche-Posay se mi zdi, da je bil tudi eden prvih, ki je sploh pognal te micelarne vodice na trg, ki je sploh sprožil to celo norišnico okoli micelarnih vodic. Zdaj pa so razvili še nekako dodatno izboljšano formulo in posvetili vsakemu tipu kože, oziroma skoraj vsakemu tipu kože, svojo linijo micelarne vodice. Jaz imam eno za občutljivo kožo in drugo za masno kožo. Ker sama veste, da se bojujem z mozolji že skoraj celo življenje, verjetno veste, kjer je bolj zame, ne? In seveda, zato sem se tudi odločila, da to ne bo standardni review, ker veste, da tega ne prenašam na svojem blogu. Sem rekla, zakaj ne bi ta izdelka dala res na test. Jaz, kakor sem rekla, se osredotočam na micelarno vodico za masno kožo, ker to je moj tip kože. Sem se pa odločila, da postavim jo na test pred kamero, kakor ste videli, imam res obupno ogromno make-upa gor, ker sem prebrala naj bi ta micelarna vodica za odstranitev celotnega make-upa delovala samo ena blazinica. Zdaj lahko zatrdim, da pri vsakdanji uporabi, ko nimam toliko make-upa na sebi, je ena vatica definitivno več kot dovolj. Če uporabim na primer kakšno bebo kremico, samo malo maskare, kakšen izdelček za obrvi, ena vatica poskrbi za vse. Danes sem pa rekla, da ne bo to standardni video, ne bo standardni review, dajmo narediti nekaj norega. Tako da sem res si nabasala gor make-upa, taka si definitivno ne bi upala stanovanja. Bo pa to super test za ta izdelek. Torej, preden začnem, hočem res še od blizu, da vidite, koliko vsega imam trenutno na obrazu, ker to je nenormalno. Če bo to uspelo tej micelarni vodici spraviti dol, je to moj novi Holy Grail. Tako da se toliko veselim preizkušanja, kakor vi tega vidite. Zdaj parkrat se vidi, da prav minimalno sem uporabila, ne vem, ene 3-4 dni sem uporabila, ker zaradi terapije, katere sem začela, naj ne bi uporabljala drugih izdelkov, kakor pa tiste, ki so mi dali. Ampak seveda, za voljo testa in sem beauty blogerka, moram kdaj si tudi kaj tazga privoščiti dati na obraza, ne? Sem pa zdaj v parih dnevi, kar sem to preizkušala, definitivno opažala, da mi izdelek ni iritiral kože in, no, sem povedala potem, kad dan dole, ne? Najboljš, da se same prepričate. Toliko izdelka je na vatici, gremo. Ok, jaz sem zdaj še vstavila malo ta filmček, da sem naredila dejansko sliko po obraza, ker se mi zdi, da je izdelek kar dobro opravil svojo nalogo. In to je ena vatica, verjemite, da v živo izgleda še dost hujše, ker zaradi svetlobe, zaradi nastavitve kamere in vsega se ne toliko vidi, oziroma izgleda bolj svetlo, ampak verjemite, da v živo je obup. Tako da ja, zaenkrat je po obraza čiščenega, grem še z eno vatico drugo polovico, bolj pa še z eno na koncu čez celo, da dejansko vidimo, kaj bo ostalo na koncu, ne. Dejansko bi lahko uporabila eno za celo, ampak za voljo videa sem nekaj dajmo dve. Ok,
Druga vatica je tudi totalno uničena, tako da gremo na tretjo. Tretja vatica je uporabljena, meni se zdi, da je obraz kar čiščen in sem to zaenkrat ustavila, pa malo povedala o sami izkušnji. Kakor sem rekla, jaz nikoli nisem bila pristašica micelarnih vod, še posebej zaradi tistega filma, ker občutim, kot da imam še vedno nekaj na koži, kljub temu se ščisti, tako da sem vedno pol šla še s kakšnim izdelkom, s kakšnim gelom ali pa kaj taza, ker se spere z vodo, ker sama micelarna voda mi ni bila dovolj. Zdaj pa sem hotela pred vami, pred kamero, dati celoten make-up dol, da dejansko vidite transformacijo. Če pogledate na začetku videa, kaj vse sem imela na obrazu in zdaj, kaj se je naredilo s 3 vaticami, ker sem imela toliko ekstremno make-upa gor in to konkretne zadeve. Revlon Color Stay, Dermablend puderček, šminke mat temne, čez 2 glosa, črno črtalo, črno vse. Toliko make-upa sem imela gor, kar za pusta ne bi imela. In so bile samo 3 vatice potrebne, da se je vse to spucalo. Seveda bom dala tudi close-up celotnega izgleda, oziroma kako je spucalo. Če ste pa verjetno opazili, da sem si tudi okoli oči dala micelarno vodo. Če greste na moj blog, katerokoli objavo o micelarnih vodicah preberete, boste videli, da imam jaz tako razdražene oči, da samo blizu, da sem prišla očem, pa sem se že jokala, me je že peklo. Tukaj pa, kakor ste videli, sem šla direkt po očeh in nisem čutila izdelka. Sicer ja, koža je postala malo bolj rdeča in to je tudi tisti minus micelarnih vodic, kar se ga jaz zavedam, da vseeno ni tako enostavno, kakor z gelom, kar nežno čistimo kožo, da malo bolj jo razdražimo, ampak še vedno je to toliko neznatno, da ni problema. Mene me je ta micelarna vodica kar prepričala in verjemite, da sem preizkusila že milijonih in nobena ni tako dobro odstranila make-upa kakor ta. Vidite, da je porabi se ne skoraj nič. Za nek vsakdanji make-up mislim, da 1 vatica je res dovolj. Sicer jaz bi še vedno priporočala, da se ob uporabi ene take micelarne vodice uporablja tudi kak peeling ali pa kaj takega, tako da se koža, vsaj ne vem, enkrat na 3-4 dni, odvisno od vašega tipa kože, toliko, da se res dobro prečisti. Mislim pa, da za nek minimalen nanos make-upa, za kako BB kremico, maskaro, kaj za obrvi, pa čak nekaj, kar bi vsakdanjega uporabili, je ta izdelek več kot dovolj. Mene je izdelek definitivno navdušil, zato sem se tudi odločila posneti ta video, da pred kamero vidite, kaj se naredi, ker se mi zdi, kakršnokoli objavo bi spisala, ne bi tako dobro prikazala rezultatov, kakor pa jih je to. Tako da ja, La Roche-Posay micelarna vodica za masno kožo od mene definitivno dobi en thumbs up. Meni bo to moj go-to še posebej, kadar grem z dela v fitness, tako da imam tisto nekaj, da v fitnessu res nimam gor make-upa in še vedno ne zmotim tiste moje jutranje in večerne rutine. In je nekaj, kar sem vesela, da sem jih preizkusila, da sem šla malo izven svojega comfort zona in si upala preizkusiti, ker se mi zdi, da rezultati govorijo same zase. Zdaj pa ne pozabiti, če ti je video všeč, klikni všeč mi je, ne se pozabiti subscribe, da vidiš naslednjo objavo, pa poglej mojo Facebook stran, kjer boš videla tudi before and after slike tega. Tako da se vidimo, čau čau!